Dober dan, ja, oče ga je pripeljal, lepo, ja, super, je z očem je prišel. Tukaj sta se mi pridružila v studiju pripadnika ene dinastije, igralca oče in sin Iztok in Domen Valič. Pozdravljena oba, dober dan, kako sta? Hvala, dobro. Dobro. Mislim, bil sem dobro, predno sem to napoved slišal. Zdaj delata komedijo, v kateri se boksata ali kako? Nekaj tazga, ja, približno, en delček boksa ne je, ja. Kdo od vaju je Baraba v tej predstavi? Yes! Ja, jaz sem nikjer drugje, nisem Baraba in si dam Duško v tej predstavi. Bravo, kako pa ime bokserjema? Leo je starejši bokser. Aha. In Jojo je mladi delikvent. Jojo! Jojo. Ti si Jojo! Ja, gledaj, tako kot v lajfu, ne, te pošiljajo malo gor, malo dol. Zdaj me pa zanima, kaj je najbolj neuporaben talent, ki ga imata? Najprej Jojo. Moje petje je najbolj neuporaben talent. Ne, malo zapoj. Enčeva mama. No. Mislim, to ni najbolj neuporaben talent. To je pač ni talent. Alo, sami isto. Jaz bi ga vprašal, a plešeš boljš kot poješ? Definitivno. Poslušaj me. S tvojo hčerko spet nekaj. Ja. Čekaj. Evo, spet te bo nekaj pekel. Da se spomnimo najprej. Ja. Maturancama zdaj. Mojca je že polnoletna. Hvala Bogu. In bi ti četvorko z njo plesal. Zato sem te prašal, kako je z... Da, lahko oči, no? Ja, lahko sem, potem bomo mor še ugljeti. Čakaj. Pa potem še vse urediti, razumeš? Tu ja. Se ni to brez troška. Super, imam lahko zdaj jaz naprej intervju. Fajn. Če bi imela na voljo nevidnost za en dan ali sposobnost letenja za en dan, kaj bi izbrala? Nevidnost ali letenje? Jaz bi letel. Aha, to si že iz popa. Naprej. Katarina Čas ali Jana Morel? Kaj pa? Jaz poznam Janinga fanta, pa zdaj ne upam reči tega, kar bi si želel, ne? Aha, se pravi Katarina Čas. Sem bil upozorjen. Sem bil upozorjen. Domen, da se jutar poročiš, kdo ti organizira poroko? Ona. Copata, kaj ste pa vi vzgojili, to pa ne morem verjeti. Isto, kako je delati sinom? V redu, v redu. Je kar v redu. Je priden, tako da se da. Vas bom vprašal, kdaj bojo vnuki? In jaz mislim, da ne zakaj vem, njega? Po mojih bo mogel jaz začeti delati. Sploh, evo, ja, ja. Da bom čist prezgodje tole za mene zdaj, da zveze. Za še več zabave pa odklikajte na radio1.si.